Drage gledalke, dragi gledalci, pozdravljeni še v zadnjem tretjem polčasu v mesecu januarju. Tokrat imamo pripravljenega za vas marsikaj, govorili bomo o paraplegikih, pa seveda o evropskem prvenstvu v rokometu na Hrvaškem, kajti gostili bomo enega izmed slovenskih reprezentantov. Največ besed pa bomo tokrat namenili celjskemu hokejskemu klubu EC Celje. Zapustil jih je predsednik Milan Reitmajer, v studiu pa se nam bo pridružil trener Rok Rojšek. Ostanite v naši družbi. V lovu na uvrstitev v Ligo za prvaka so košarkari Šentjurja proti Šenčurju upisali peto zmago v aktualni sezoni in na lestvici ujeli polzeljske Hopse, ki pa so bili boljši v medsebojnem srečanju. Odlično je odigral Američan Corey Allen, ki je pred kratkim prispel v klub, saj je bil statističnim indeksom najboljši igralec 14. Kroga državnega prvenstva. Šentjurčani so tekmo z Gorenci začeli izjemno poletno in po dobrih 5 minutah povedli 17-4. V drugi polovici prve četrtine so se prebudili gostje, ki so odlično metali z razdalje in po 10 minutah vodili za točko. V drugi četrtini so bili domači znova konkretnejši in polčas končali z 11 točkami naskoka. Po še nekaj višji prednosti domačih so se gostje v 23. minuti približali na 9 zaostanka, potem pa so Šentjurčani na krilih Corija Elena, ki je zadeval tudi iz zelo težkih položajev, povišali razliko in malo pred koncem tretje četrtine vodili za 19 točk. V začetku zadnjega kvartala je domača prednost narasla na 20, potem pa je zbranost nekoliko popustila, tako da so gostje, predvsem po zaslugi igre pod obroč, 4 minute pred koncem zaostajali za 11. S serijo 7 točk se je Šentjur znova odlepil in odločil srečanje v svojo korist. Šentjurčani so imeli tokrat odličen izkoristek meta iz igre, kar 62%. Od Šenčurjanov pa so vidno odstopali tudi v razmerju podaj za koš, 25-15. Afroameričan Allen je v 33 minutah dosegel 27 točk, 10-krat podal za koš ter bil statističnim indeksom 33 najboljši igralec kola. Čestitam svojim igralcem, kakor tudi občinstvu, ki nas je odlično podpiralo. Zmagali smo zasluženo, saj smo večino tekme nadzirali rezultat in z manjšimi nihanji srečanje pripeljali k mirnemu koncu. Videti je, da se iz tekme v tekmo dvigujemo v formi. S tem moramo nadaljevati, delati še več, odpraviti manjše slabosti in bomo videli, kaj nam bo to prineslo do konca rednega dela lige. Čutim, da igramo iz tekme v tekmo bolje. Pomagamo si tako v obrambi kot v napadu. Sam dobivam tudi veliko žog in mečem samozavestno. Zmaga za nas pomeni veliko. Lahko rečem, da smo iz dneva v dan, iz treninga v trening vse bolj povezani in to je vse, kar si res želim. V soboto Šentjurčane čaka gostovanje v Novem mestu. Krka je na domačem prizorišču nesporno favorit. Gre za kakovostno ekipo, ki dobro igra v drugi jadranski ligi, vseeno pa bomo poskušali pripraviti presenečenje. Upam, da nas bodo tam podprli tudi navijači. Prihod Američana Elena se je Šentjurčanov obrestoval. Tudi nocoj je bil najboljši igralec tekme in ni dvoma, da nam predstavlja veliko okrepitev. Njegova vloga je zelo pomembna, saj igra na položaju organizatorja igre strelca. Kako pa se novinec počuti v Šentjurju? Doslej mi je všeč tako v ekipi kot v kraju, razumem se s trenerjem in osebjem. Vsi se trudijo, da se dobro počutim. Pravzaprav sem komaj prišel sem in vse skupaj je zame velika sprememba. Kaj pa meni o slovenski košarki? Vedel sem, da od tu prihaja nekaj igralcev v ligi NBA, zato sem vesel, da sem prišel v tako okolje. Tudi tu sem videl nekaj odličnih igralcev. V preostalih 4 tekmah si lahko napredovanje med najboljših 8 zagotovi tudi Šentjur.
Da, još uvijek smo u igri. Res je, da smo še vedno v igri, je pa bilo v preteklih tekmah veliko zamujenega z nekaterimi porazi. Ne preostane nam, ko da gremo tekmo za tekmo, se osredotočamo nase in bomo videli, kaj nam bo to prineslo. Na drugi strani nismo odvisni samo od naših rezultatov, glede naše igre pa bomo delali na tem, da se še izboljšamo. Da budemo sve bolji i bolji. No, v 14. krogu košarkarskega državnega prvenstva pa so Polzelani na svojem igrišču izgubili proti Heliosu. Šentjur je zmago, torej v domači dvorani proti Šenčurju ujel polzelske Hopse, prijetno pa so presenetili tudi Laščani. Ti so v domači dvorani odlično odigrali proti Rogaški, ter je na koncu povsem zasluženo premagali. V Laškem smo bili seveda tudi mi. V dvorani Tri lilije smo videli dvoboj zadnji uvrščenega Zlatoroga in tretji uvrščene Rogaške. Za obema ekipama je bil naporen teden. To je bila namreč njuna tretja tekma v sedmih dneh. Domači trener Aleš Pipan je bil pred srečanjem izjemno razpoložen. Gostujoči Damjan Novaković je bil videti zaskrbljen. Opozarjal je, da prvenstvena razpredelnica ne kaže realnega stanja in da njegovim fantom ne bo lahko. In ni se zmotil. Laščani so srečanje takoj na začetku zapeljali v svojo smer. Varovanci Aleša Pipana so vozili v svoji smeri večji del srečanja. Slatinčani so izenačili na koncu prve in na kratko povedli na začetku druge četrtine. Belo-zeleni so s polaganjem Urbana Durnika v tretji minuti nadaljevanja povedli za dve in vodstva niso izpustili iz rok vse do konca srečanja. Polčas so dobili za 9, v zadnjo četrtino pa vstopili s plus 13. Nekoliko je ozračje v Treh lilijah ohladila poškodba Petra Kusovca ob koncu druge četrtine. Temperaturo pa sta nazaj v rdečo cono dvigovala izjemno razpoložena Nejc Barič in Miloš Milković, ki je na tem dvoboju gospodaril pod obema košema. Ob 16 točkah je kapetan Zlatoroga pobral tudi po 5 žog pod vsakim košem. Ob 78 točkah so Laščani prejeli samo 63 košev. Laško odigral odlično obrambo z veliko energije, kljub številnim tekmom v preteklem tednu. Mi smo pa to sprejeli na drug način in igrali nekoncentrirano od samega začetka, kar se nam je zgodilo v te sezoni že veliko krat. Tokrat nismo bili pravi, enostavno te stvari moramo reševati doma. Žal časa za to ni. Še kar se iščemo, ampak na treningu delujemo velikrat zelo dobro, tudi na tekmah pokažemo recimo 15-20 minut vrhunske igre, ampak seveda to ni dost, pač moraš igrati 40 minut, da zmagaš tekmo. Na nam je samo to, da že takoj naslednji trening, ko pridemo, spet pokažemo željo in voljo za delom in za napredkom in rezultat bo samo od sebe prišel. Za Modre je bil tokrat premalo samo razpoloženi Mitja Nikolić, ki je dosegel 16 točk, ob treh skokih pa še dve podaji. Nejc Barič je v belo-zelenem dresu na igrišču preživel največ časa. V nekaj manj kot 36 minutah je v svojo statistiko vpisal 15 točk, 3 skoke in 6 podaj. Je sila pomembna zmaga. Prvo moram čestitati svojim fantom za zelo dobro, korektno odigrano tekmo. Naš cilj je bil seveda prijeti čim manj košev Rogaške in to mislim, da smo več kot dobro storili. Dobili smo 63 točk od ekipe kot je Rogaška, ki je na vrhu lestvice in to je res sila pripomoglo k temu, da smo danes tekmo dobili. Čeprav nismo v napadu bili res razpoloženi in smo zaradi te fenomenalne obrambe mislim, da danes to tekmo dobili. Čestitke fantom za to nocojšno predstavo, res so se borili in dali vse od sebe, predvsem v obrambi. Treba je sedaj čim prej se skupaj pozabiti in skušati v Domžala presenetiti, kaj je te zmage na gostujočih igriščih še še bolj pomembne. Laščani jutri ob 19. novi točki iščejo v Domžalah pri Heliosu, ki je zmago na Polzeli v prejšnjem krogu prehitel Rogaško in se zavihtel na tretje mesto. V Domžalah bo peklensko, res težko gostovanje. Mi bomo dali vse, da jih premagamo. Slatinčani po 6. porazu v državnem prvenstvu jutri odhajajo na obalo.
Ob 19. bo njihov nasprotnik vodilno moštvo Nove KBM Sixt Primorska. Optimist sem, ker vem, da če ne delaš na treningu zmeri zavzeto in daš vse od sebe, tudi v bistvu to krizo lažje prebrodiš in tako da verjamem, da z dobrim treningom bomo pa spet prišli na tisto v bistvu dobro igro, ki smo jo kazali recimo 3 tedne nazaj. Rogaška je zelo blizu Ligi za prvaka. Laško pa v tem boju lovi Hopse in Šentjur. V omenjeni trojici gre iskati 2, ki se bosta v končnici v boju za obstanek pomerila s 1. 4 iz drugoligaškega tekmovanja. Rabimo še eno zmago, da se teoretično vrstimo v Ligo za prvaka, bomo probali to storiti na domači tekmi proti Primorski, ki je sicer, bom rekel, dream team v slovenskih okvirih, a kljub temu, če smo jih enkrat zmagali v oba Ligi gosteh, upam, da bomo sposobni odigrati korektno tekmo, enakovredno in na koncu mogoče tudi zmagati. Sigurno bojo mogle ekipe, ki so trenutno pred nami, maksimalno igrati do konca, se pravi tudi med sabo se bojo srečevale in tu bo še teh naslednjih 5 kolik, koliko je, zgodilo še marsikaj. Po končanem svetovnem prvenstvu v rokometu za dekleta se nadaljuje drugi del državnega prvenstva. V 10. krogu so Celjanke gostile Ljubljano in zabeležile še 6. zmago v letošnji sezoni. V hramu celjskega rokometa je gostovala Ljubljana, druga ekipa Krima oziroma njegov podmladek, ki ga sklopi vodi Natalija Derepasko. Sebastian Oblak je ponoči ostal brez Alesje Udovič, ki je zbolela, druga orožja pa so bila pripravljena. Domači strateg je opozarjal, da Hana Vučko in Nina Žabjek nista slučajno od blizu videli svetovnega prvenstva v Nemčiji, ter da Peterec, Arhanič, Abina, Vučko, Vončina in Fister niso mimo grede zastopale Slovenije na lanskoletnem mladinskem evropskem prvenstvu v Celju. Ljubljančanke so Celjankam usilile svoj način igre, jih z dolgimi napadi uspavale ter s tem povzročile nemirnost v vrstah pokalnih podprvakin. V napadu je zato padala koncentracija, vse prevečkrat so dekleta z dežele svoje strele zapravljale in statistiko polnile s tehničnimi napakami. V drugem polčasu smo videli srečanje gol za gol, v končnici pa sta dvoboj odločila kakovost in izkušnje, ki sta bila tokrat na rdeče črni strani. Vprašanje zmagovalca je rešila najizkušenejša mesninka Katja Čerenjak z uspešno izvedeno 7 metrovko za 26-24. Hana Vučko je sicer za ostanek svoje ekipe še znižala samo na gol, toda to je bilo vse. Ob meni je ena najuspešnejših in najboljših gostujočih igralk Nina Žabjek. Nina, poraz za zadetek, bili ste ves čas zelo, zelo blizu, to da na koncu je nekaj zmanjkalo. Kaj je bilo tisto? Ne vem, celo tekmo smo se borile, garale to po dolgem premoru, mogoče nismo to, ne vem, uigrane oziroma uspešne, skoncentrirane spet na ponovnih 60 minut, ampak ne vem, mogoče nezbranost v napadu. Let je prebit, mislim, da smo igrali danes malo krčo, smo dost boljš znamo odigrati, ko smo odigrali danes in pa gremo po nove točke. Za dekleta v črnem je bila najuspešnejša Hana Vučko, ki je celjsko mrežo zatresla 9-krat. Za zdežele sta se pod 4 gole podpisali Ela Kodele in Lara Hrnčič. 5 jih je v svojo statistiko opisala kapetanka Katarina Regner. Najučinkovitejše dekle na deželi je bila s 6 zadetki tokrat Sanja Vrček. Na koncu ne moramo biti glih zadovoljni s to zmago, ker je bilo preveč tehničnih napak. Ampak na koncu nas nihče ne bo vprašal, za koliko golov smo zmagali, 2 sta naše in to je najbolj pomembno. Ljubljana se je pokazala zelo dobra ekipa, vidi se, da ima 2 članske, 4 mladinske reprezentantke, da se dela dober. Mi pa ste videli, mi smo težko smo prišli do zadetka, obrambi smo v drugem polčasu igrali malo slabše, malo tudi nismo imeli pomoči od vratarjev, tako da lete, na koncu moramo biti veseli samo z 2. Zelo pomembno dejstvo je tudi to, da tudi ko ne gre, ekipa zmaguje, to je odlika velikih. Ja, glejte, danes se pravim, v prvem delu smo mogoče tako tekmo zgubili Kiro, posebej gor v Zagorju, danes se je obrnala nam opriti, jaz verjamem, da tako smo vam povedal, da bo drugi del naš del, tako v prejšnji sezoni in dober je, začeli smo ga z zmago za 1, jaz upam, da bomo že v soboto v Žalcu igrali boljše in ne bomo trepetali do zadnjega za zmago.
Na prvenstveni razpredelnici so Celjanke s 6 zmagami in 4 porazi trenutno na 4. mestu, ki po koncu rednega dela vodi v skupino za prvaka. Ob varovankah Sebastjana Oblaka so na teh mestih trenutno še Krim, Zagorje in Krka. V naslednjem krogu bomo v soboto ob 19. videli sosedski derbi. Celjanke z dežele namreč odhajajo v Žalec. Je za srečanje z Žalcem za vas kaj posebnega, glede na to, da ste delček prejšnje sezone preživeli tam, ali je to za vas srečanje enako vsem drugim? V bistvu podobne kot ostale, edino malo drugače, ker si pač v bistvu Žalc je moja druga domača telovadnica, tako da se tam počutim zelo domače. Jaz mislim, da se bomo mogli zdaj veliko bolj pripraviti na Žalec, imeti manj tehničnih napak, biti bolj zbrane, tako v napadu kot tudi v obrambi. In če bomo vse to popravili, mislim, da je zmaga lahko naša. Ta tekma Žalcem je čisto drugačna, to bo drugačen naboj, jaz verjamem, da bo dvorana polna. Vete pa, da tam ni pomembno, kje si na lestvici, vedno je pomembno, kak je dnevna forma, kak vratarji odbranijo. Mi imamo cel, mislim, še zdaj 3 dni, 4 dni, da se pripravimo. Jaz verjamem, da se bomo dobro pripravili, poznamo vse in sigurno bomo šli probati v Žalc vzeti 2 točke. Žalčanke so trenutno na 6. mestu, ki jim v končnici prinaša igranje v skupini za razvrstitev od 5. do 8. mesta, tam pa so trenutno Ajdovščina Koper in Ljubljana. Povsem na dnu bi se v tem trenutku za obstanek borila Kozina in Ptuj. Dragi gledalke, dragi gledalci, pozdravljeni tudi v 3. polčasu. V samem središču letega bi lahko dejali, kot vedno gostimo zanimive goste in nič drugače ne bo tokrat. Za začetek bomo spregovorili o paraplegikih, namreč v preteklih dneh je Rogla gostila zelo zanimiv kamp in vse skupaj bomo kar najbolje, da v tem trenutku pokomentirali z Gregorjem Gračnerjem, pozdravljeni v našem studiju. Pozdravljeni. Gregor Gračner, vi ste vodja športa na Zvezi paraplegikov Slovenije. Malce sem že dejal v tem kampu na Rogli, blizu Celja je zato še toliko bolj zanimivo. Kaj vse se je dogajalo v preteklih 3 dneh tam? Ja, prav ste rekli, lahko preden se nanašam na Roglo, moram povedati, da Zveza paraplegikov Slovenije že skoraj 50 let skrbi za šport paraplegikov preko 15 športnih disciplin in ena izmed njih je tudi smučanje paraplegikov, se pravi sedečo smučanje. Kot ste omenili, ja, ta teden je potekal že 10. smučarski kamp za pokal Zveze paraplegikov Slovenije, se pravi od 23. do včeraj 25. ko smo zaključili z tekmovanjem na smučišču Mašin Žaga, kot smo rekli, na smučišču Rogla. Bilo je zelo pestro, lepo dogajanje ob zaokrožili smo z tem proslavo, osrednjo slovesnostjo, kjer so bili gostje predsednik Zveze paraplegikov Slovenije, potem predsednik paraolimpijskega komiteja Damjan Lazar, prodekanja medicinske fakultete iz Ljubljane, kjer so pomagali, kjer vedno pomagajo z prostovoljci in pa seveda bodoči paraolimpic Jernej Slivnik. Kako je vse skupaj izgledalo, kako ste tekmovali, verjetno je bilo kar živahno, tudi vreme vam je šlo na roko? Ja, lahko rečem, da tukaj je zelo pomemben, kakšen je vreme. Ne? S tem tudi lažje tudi organiziramo ta kamp. Treba je omeniti, da te smučke, ne, na kateri mi sedimo, ki so pripete na eno smučko, ta zadeva preko 4000 evrov stane in zato si vedno sposojamo smučke v Avstriji, na meji z Nemčijo, podjetje Pratschberger, kjer se vsako leto sposodimo cirka 10 smučk in tako lahko tem začetnikom, paraplegikom, ko pristanejo na vozičku pri zlomu hrbtenice, pomagamo, da okusijo to športno disciplino in se zavijugajo med belimi strminami in tako
lahko jih navdušimo tudi v nadaljevanju, da si lahko slej ko prej sami priskrbijo svoj lastni monoski in tako lahko ali v sklopu družine ali prijatelj ali kakorkoli v nadaljevanju po slovenskih in pa seveda evropskih smučiščah nadaljuje svojo rekreativno ali pa seveda v nadaljevanju tudi kakšno bolj kvalitetnejšo športno udejstovanje na mednarodnem nivoju. Ne. In lahko bi dejali, da je tukaj eno izmed najbolj ključnih to, da je ravnotežje na mesto, kajti na eni smučki vse skupaj torej poteka in ni to mači kašelj. Ja, definitivno to ni za osebe, ki bi bile slabo fizično pripravljene, to moraš biti fizično pripravljen. Kot sem že rekel, to sedalo, ki je na amortizerju in je vpeto v en avtomat na eno smučko z dvemi palicami, ki so na koncu tudi dve smučke za korigiranje levo desno zavoj. To je zelo velik napor. Lahko menim, da sem vrhunski košarkaš, ki redno treniram, a ko se usedem na smučko, pa tri dni smučam, je pa to malo drugače in sem tudi jaz izčrpan, ker druge mišice definitivno delajo. Ne. Kljub pripravi dobri fizični. Ne. Tako da ja, seveda, to so vse ti elementi smučanja, kot je presedanje v monoski, v nadaljevanju zavoj in potem pripravo na vlečnico in na sedežnico, ko se dvigneš, ko čakaš na sedalo, ko prihaja in vse te to moraš delati z rokam in to po 3-4 urah seveda se pokaže neko izčrpanost. Res je, napor je velik. Kakšna pa je bila tokrat udeležba? Ja, tokrat je bila rekordna udeležba, kajti to je 10. jubilejni in s tem so prišli vsi tisti, ki so že bili na smučkah. Bilo je preko 40 udeležencev, med njimi 25 paraplegikov, in lahko omenim, da smo v sredo 24. pripravili proslavo ob tem dogodku in bilo je zelo lepo in verjamem, da bomo tudi nadaljevali s tem, kajti če pogledamo samo število, koliko je že v teh 10 letih bilo na teh smučkah in probalo in kar veliko se jih je tudi odločilo naprej nadaljevati smučanje, preko 50 paraplegikov je že bilo na teh smučkah in sprobala to vijuganje po belih strminah. In verjetno na koncu vsi zadovoljni, ja. Tudi tisti, ki še niso do sedaj poizkusili, neka res prijetna nova izkušnja. Ja, tukaj je nek adrenalin, malo rešpekta za une novince, ki prvič, kaj ti si le na vozičku, ne veš, kako boš po snegu. Ja, kljub pred poškodbo, da si prej smučal, je to zdaj čist nekaj druzga, a ne? Ja, ne govorim o nadaljevanju, lahko enako vijugaš, hitrost, vse, uživanje, ampak te prvi koraki v tem sedalu noter je pa, moraš z veliko koncentracije, volje, po prvem dnevu tiskanja omaga ali po drugem, da ne gre domov, potem ti zvozijo. Ne? To so prvi, drugi dan, to je najtežje in tiskamo volje, seveda tudi zmaga pol na koncu. Vi ste vodja omenjenega kampa, verjetno imate v zadaj kar precejšno pomoč, kajti to je kar precejšen zalogaj. Ja, ne morem si zamisliti brez strokovne pomoči. Tukaj je naša Nika, ki je 10. leto na področju specializirana gibalno ovirane, se pravi na smučišču, ona točno ve, kaj more defektologinja, ki ve, kaj, kjer invalid potrebuje, potem na smučišču zavoj, kako pomagati pri, ko padeš, da ostaneš, da nazaj se pobereš, vse te zadeve, se pravi, ona skrbi za tiste prve korake. A ne? Po tem nadaljevanju moramo omeniti zdravstveno fakulteto Univerze v Ljubljani pod dektirko Lenke Plemelj, profesorce, ki vsako leto priskrbi med 5 in 10 študentk delovne terapije in tako lahko one pomagajo pri laični podpori,
pri presedanju, se pravi na smučišču, pobiranje levo, desno, tako da, ja, to je kar orang projekt, ki morajo biti te osebe zraven, da lahko kamp nemoteno lahko in da lahko čim večji izplen iz tega dobimo iz tega kampa. Vi bi si po omenjenem kampu seveda zaslužili počitek, ampak to se ne bo zgodilo. Ste torej, kot ste že dejali, profesionalni košarkar. Že danes vas čaka tekma, lahko poveste kaj več tudi v tej vaši karieri? No, danes me čaka trening, pripravi na jutrišnjo tekmo. Ja, po 3 letih igranja v Nemčiji sem se tokrat letos še odločil, da probam prvo italijansko ligo, kjer potujemo po celi Italiji, prejšnji vikend na Sardiniji, tokrat hvala breku, ne vem kjermu, na domačem parketu, domači parket pa je 15 km stran od Nove Gorice, Gradiška ob Soči in prihaja ekipa iz Rima. To je napor fizično, pri mojih 45 letih je to kar orang zalogaj. Ni mi žal, da sem to sprobal, ampak videti pa je, da bo to treba prepustiti malo mlajšim, ker to je treba iz tedna v teden biti skozi prisoten, kljub temu, da imam 2 zadolžitve pri Zvezi paraplegikov in pri Zvezi za šport paraolimpijskem komiteju, pa še ta šport, tako da, ja, mogli bomo malo mlajšim pustiti. Ampak to je pa en dober, kako naj rečem, preizkus, kako se igra košarka v prvi italijanski profesionalni ligi. Ampak dokler boste uživali, vas bo verjetno gnalo naprej. Ja, košarko jaz ne bom pustil, to je moja ljubica, lahko rečem, ne? Že takoj po poškodbi, da ne govorim še pred mojimi 20 leti, sem tudi igral košarko in ko sem se pred 20 letih poškodoval, sem takoj naslednje leto prišel na košarko na vozičkih in od leta 93 naprej seveda sem aktivno v košarki, v reprezentanci, klubskem in v mednarodnem nivoju, tako da, ko bom zaključil to profesionalno pot, bom definitivno sodeloval v domačem klubu Mercator Ljubljana in seveda tudi v reprezentanci, kakor me bo seveda potrebovala. Pa dajmo se za konec še malce dotakniti olimpijskih iger za paraplegike. Tik pred vrati so bi lahko dejali, 9. marca se začnejo, tudi vi boste spremljali z budnim očesom. Ja, seveda, jaz kot predsednik Komisije za tekmovalni šport na Zvezi za šport invalidov paraolimpijski komitej smo veliko o tem spremljali vse te dogajanje v pripravi na te paraolimpijske igre, ki bojo v Koreji. Naš Jernej Slivnik, ki še ni dopolnil 18 let, je v januarju v Kranjski gori na svetovnem pokalu pridobil vse norme za udeležbo na teh paraolimpijskih igrah in tudi včeraj je bil na tekmi gore na kampu na Rogli in so se veliko pogovarjali o tem. Pripravljen je, imel je poškodbo v mesecu novembru, smo se že ustrašili, da zadeva ne bo šla v pravo smer, ampak hvala Bogu ni bila resna poškodba, tako da fant je v pripravi, ima vrhunskega trenerja, res pa je, da ne smemo pričakovati od njega vrhunskih rezultatov, verjamem pa, da kot ga poznam, kar je, kot karakter, se že nekako v glavi pripravlja na nadaljne 4 leta, ko pa bo nekako že lahko okusil one boljše rezultate, da ne bi kakorkoli omenjali kakšnih medalj, ampak vrhunske, boljše, bližje medaljam rezultate. Bo pa to dobra podlaga za naprej. Prve olimpijske igre, ko nekako še tipaš na vseh naslednjih, potem greš z neko novo izkušnjo, z dodatnim zaletom. Ja, seveda. In moram omeniti, da paraplegiki še nikoli nismo iz letnih olimpijskih iger prišli domov brez medalj. Res, da zimske olimpijske niso to toliko naš primat, breku, nismo tako dobri, ampak letne olimpijske igre, paraolimpijske igre pa seveda so naše in če lahko samo spomnim gledalce, pred 2 leti smo 2 medalje v strelstvu pripeljali domov. Pa se pustimo presenetiti v mesecu marcu. Gospod Gračnar, hvala za obisk in pa vse dobro. Hvala vam tudi vsem gledalcem in nasvidenje.
Tako, to je bilo prvo središče, po oglasih nadaljujemo z drugim. Gradite, prenavljate. Strokovnjaki iz Cinkarne svetujejo. Po čem prepoznamo kakovostno lepilo za keramiko? Pri polaganju keramike je potrebno izbrati dovolj kakovostno lepilo, ki bo med drugim zagotovilo tudi 100% kontaktno površino lepila in obloge. Na ta način pod ploščicami ne bo praznih mest brez lepila, kamor bi lahko zatekala voda. Za optimalne rezultate lepljenja svetujemo uporabo lepila Nivedur iz Cinkarne Celje. Za še več brezplačnih nasvetov in gradbenih nakupov na klik obiščite spletno trgovino www.cinkarna-gradnja.si. Dobro je imeti nekoga, na kogar se lahko zaneseš. Si poenostaviti vsak dan, se počutiti lagodno, združiti najboljše iz različnih svetov in pri tem ostati zvest pravim vrednotam. Zato je naša izbira hibrid. Toyota. Brez velikih zgodb, brez grandioznih obljub, brez laži, brez olepšav, brez praznih besed, brez dodatkov, brez vsega. Le voda. Oda. Življenje jo hoče. Urbani terenec z odličnim 4x4 pogonom in mali mestni okretnež sta vozili prilagojeni za življenje. Outlander posebna izdaja 6000 evrov popusta in Space Star že od 7990 evrov. Borza nepremičnin. Nepremičninska agencija z dolgoletno tradicijo. Poslovne prostore z lastnimi parkirišči imajo na dostopni lokaciji nasproti glavnega vhoda v Celjski sejem. Posredujejo pri prodaji vaše nepremičnine, svetujejo in odkupijo vašo nepremičnino, sestavijo pogodbo za vse vpise v zemljiško knjigo, davčno in pravno svetujejo ter še mnogo več. Naj bo promet z nepremičninami varen, zato zaupajte Borzi nepremičnin. Tako da pred nami še drugo središče današnjega tretjega polčasa. Če smo prej govorili o paraplegijih, pa bomo zdaj govorili o celjskih hokejistih. Pred sabo imajo novi dve domači tekmi. Zelo pomembni bi lahko dajali magnet za gledalce, ampak vse skupaj bomo pokomentirali s trenerjem Rokom Rojškom. Pozdravljeni. Dobar večer. Se pravi, tako da spet se srečamo tukaj v studiu. Srečujemo pa se zato, kaj ti... Zdaj se bo resnično začelo razpletati tako v mednarodni ligi kot v državnem prvenstvu. Ste pripravljeni na te pomembne tekme? Pa moram reči, da, zdaj pa ne, da bi jamro, ampak imamo res zadnje čase cel kup problemov. Tele viroze so nas pokopale. Moram reči, da se v zadnjih 14 dneh še nismo sestavili vsi skupaj na treningu, da bi lahko trenirali normalno s tremi petorkami. Vedno nekdo manjka zaradi bolezni. Tudi poškodbe se nam dogajajo, ena poškodba rame in na konc koncev še tist, kar sploh nismo pričakovali naenkrat, je eden od igralcev vnetje slepiča in pa operacija. Ampak ne glede na vse to, bo te tekme treba odigrati najboljš, kar se da, seveda. In pred vrati je obračun s Crveno zvezdo mednarodni ligi. Ta obračun je bil letos že zelo zanimiv. Doma poraz po kazenskih streljih, potem zmaga v Beogradu po kazenskih. Ste tu, bi lahko dejali? Ja, moram reči, da smo bili v obeh tekmah izenačeni, ampak rezultat je bil glih, po mojem mnenju, glih nasprotje tistega, kar se je na tekmi dogajalo. Jaz mislim, da smo mi imeli majhno premoč na prvi tekmi doma. Nismo uspeli zmagati, potem zgubili po kazenskih streljih. Drugo tekmo v Beogradu smo odšli oslabljeni, zaostajali s 5-3, ampak uspeli dvakrat z igralcem več, se pravi, dali smo golmana iz igre in dosegli dva zadetka, izenačili in potem po kazenskih strelih zmagali. Ampak dejstvo je, da smo s Crveno zvezdo zelo izenačeni in da bo to dobra tekma. Jaz pričakujem, da bo to še ena zelo izenačena tekma, ampak seveda verjamem v našo zmago.
No in po obračunu s Crveno zvezdo pa sledi začetek polfinala državnega prvenstva. Še en magnet za gledalce bi lahko dejali. Zdaj potrebujete njihovo podporo. Ja, seveda, mi bi si želeli na vsaki tekmi čim večje število gledalcev. Se pravi, če se vrnem nazaj na prvo tekmo s Crveno zvezdo, ta odloča verjetno v drugem in tretjem mestu. In če oboji zmagamo, potem četrt finale, se spet udarimo med seboj in igra se na dve zmage, kar je zelo pomembno. Mislim, pomembno še, da si drugi in morebitno tretjo tekmo, če pride do nje, igraš doma. Se pravi, to je pomembnost že te tekme v soboto. Kar se pa Jesenic tiče, pa o njih ni treba kaj veliko govoriti. Letos so najmočnejši trenutno v slovenskem državnem prvenstvu. Igrajo zelo dobro tudi v tej Alpski ligi. Mislim, da so na tretjem mestu, drugem, tretjem. Močna ekipa, sestavljena iz petih petork, tam da je borba za vsako tekmo, kdo bo sploh se uvrstil v postavo. Zelo malo tam igralcev, ki so sigurni, da bojo sploh v postavi za tekmo. Mi teh problemov nimamo. Ampak ne glede na to, Jesenice so vedno velik motiv. Igralce ni treba posebej motivirati za te tekme proti Jesenicam. In jaz si sam želim, ja, da bi bilo čim več gledalcev na tribunah. Zelo živahno je bilo v preteklih dneh pri vas. Milan Reitmajer, dosedanji predsednik, je zapustil klub. Kako to vpliva na samo moštvo? Verjetno povsem miren ne moreš biti. No, to so stvari, ki se ne bi smele dogajati v tem času, v tekmovalni sezoni, sploh ko gre sezona, bi rekel, proti koncu, v državnem prvenstvu se je že play-off. To bi se po mojem mnenju moralo dogajati nekje pri nas v mrtvi sezoni v hokeju, to je nekje maj, juni. Ampak kar se ekipe tiče, smo probali to odmisliti. Uprava še vedno obstaja, deluje, delajo, trudijo se po najboljših močeh. Igralce je treba odvrniti od tega razmišljanja, kaj se dogaja. Za samo igro ni pomembno, kdo je predsednik. Pomembno je, da klub naprej funkcionira in na tak način tudi mi razmišljamo in na treningih seveda o tem ne razmišljamo, kaj šele na tekmi pa sploh ni časa za razmišljanje o tem, kaj se dogaja z upravo. Važno je, da klub normalno naprej funkcionira. Normalno, da se verjetno pojavljajo težave, ampak to ni stvar igralcev in pa stvar trenerjev. Mi moramo svoje delo opraviti naprej, tako kot do zdaj in jaz mislim, da ga bomo. No in poglejmo si zdaj v prispevku, kaj se je dogajalo v preteklih dneh. Kar se je že nekaj časa govorilo, se je zdaj tudi uresničilo. Milan Reitmajer je zapustil celjski hokejski klub, za katerim so zelo živahni dnevi. Živahno v hokeju je vedno. Hokej je taka živahna, živa igra. Spremembe so nastale sicer v vodstvo, tako da stari predsednik je odstopil, ki je tudi naredil ogromno za klub. In pač gremo naprej, nadaljujemo sezono, nadaljujemo z državnim prvenstvom, ker imamo tekmo v ponedeljek z Jesenicami, to je 29.1., 6.15 zvečer, tako da vsi vabljeni na tekmo, to je polfinale državnega prvenstva. Smo pa tudi v soboto 27. januarja ob 6. zvečer tekma s Crveno zvezdo v Celju, kjer nastopamo v mednarodnem tekmovanju in se, bom rekel, s to tekmo tudi borimo za drugo mesto v tej mednarodni ligi. In potem normalno gremo naprej v četrtfinale, polfinale in upam tudi, da do finala. In kako naprej? Kdaj bi lahko celjski klub dobil novega predsednika? Sezono je treba odpeljati do konca, če se bo ponudila kakšna možnost, v bistvu kakšno pravo ime, ki bi dal nek dodatni doprinos klubu, definitivno smo odprti za to. Naš cilj, naša ideja je predvsem v našem klubu vzgoja mladine, se pravi v zadnjih letih smo predvsem delamo na mladih kadrih, na otrocih, tudi v letošnjem letu, bom rekel, zahvala dr. Milanu Reitmajerju, smo pripeljali celo žensko ekipo, tako da imamo hokejsko žensko ekipo, ki se bo borila za drugo mesto v državni ligi. Po vseh, bom rekel, podatkih, ki jih imamo sedaj,
Tako da opcije so vse odprte, treba je delati dobro za klub, treba je delati dobro za otroke in to je naš cilj in temu cilju tudi stremimo in smo odprti za vse, kar je dobro za klub in za naše otroke. Za članskim moštvom pa je sicer zelo dobra sezona, tako v mednarodni ligi kot tudi v državnem prvenstvu. Z uspehi našega moštva smo zelo zadovoljni, želel bi podariti, da smo neprofesionalno moštvo za razliko od Olimpije in Jesenic, da v bistvu naši fantje igrajo s srcem, z dušo in ko gledaš, kako se borijo, bom rekel za celjske barve, definitivno, jih je prav veselje pogledati in tudi se ne ustrašijo Jesenic kot takih, se ne ustrašijo Olimpije kot take, se pravi močnejših in v bistvu grejo z vsem žarom, srcem na teren, na led in dajo vse od sebe in tudi ti rezultati, ki so bili zadnji, ki je bila tekma z Jesenicom, smo do zadnjih 3 minut pred koncem tekme je še bil rezultat 3-2 za Jesenice, ampak na koncu pač žal, če ne daš gola, ga dobiš in na tak način se tudi nam zgodi, da smo zgubili, ampak izredno lepa tekma, izredno lepo jih je gledati in tudi fantje so čudoviti, prekrasni in delajo na ledu, borbajo, kar pač se od njih tudi zahteva. Pred celjskimi hokejisti je zdaj sprva domača tekma mednarodne lige s Crveno zvezdo, prihodnji teden pa se že začenja polfinale državnega prvenstva. V tej sezoni smo dvakrat igrali s Crveno zvezdo na tesno, v Celju smo izgubili po penalih, v Beogradu smo zmagali po penalih. Bom rekel, te dueli med Zvezdo, Celjem so že stari ohoho, še iz jugoslovanskih let in tudi sam, ko sem igral hokej, so bile to vedno polne tribune, ljudje so to hodili gledati in vedno je bilo zadovoljstvo videti ljudi, kako so odhajali nasmejani, zadovoljni, ker hokej kot šport je tudi kot, bom rekel, družinski dogodek, lahko pripelješ otroka zraven, v bistvu vidi na nek drugačen način igro in dejansko rabimo podporo gledalcev, rabimo spodbudo gledalcev. Vsi vemo, da je tretji igralec na igrišču oziroma dodatni igralec je publika in da bomo zelo hvaležni, če bomo tudi imeli močno podporo s tibom. Tako, tole je bil torej prispevek o dogajanju v celjskem hokejskem klubu. Pred vami pa, kot že rečeno, dve pomembni tekmi. Govorila sva že o gledalcih, zdaj lahko izkoristite še verjetno brško nezadnje povabilo, da vse skupaj povabite, da pridejo in vas podprejo. Ja, seveda, jaz si želim in kot vsa ekipa, cel hokejski klub EC Celje, podporo s tribun. Potrebovali bomo, obe ekipe so kvalitetne, tudi Crvena zvezda je sestavila dost močno ekipo, 4 tujci, Rusi, tudi Belorus, mislim, da je tam seveda pa proti Jesenicam, pa verjetno najboljš, bo videno najboljš, kar je trenutno v Sloveniji, se pravi tudi slovenski najboljši igralci, tisti, ki niso v tujini, velika večina igra na Jesenicah in to je po moje dost velik magnet, da se prije pogledati. Te igralce mi pa bomo dali vse od sebe, da na tej tekmi ne bojo to najboljši igralci. In lahko le presenetite izgubiti pravzaprav proti Jeseničanom, nimate kaj, torej vaši igralci bodo zagotovo zelo motivirani, pritisk bo na strani Jesenic, vi pa dobesedno na polno. Ja, seveda, tako sem že rekel, motivacija v bistvu proti Jesenicam ni potrebna. Se pravi, treneri, tukaj nimamo nekih velikih težav zmotivirati ekipo. Zdaj, kako bojo oni reagirali pri njih, saj po tem, kar jaz poznam Glaviča, ne bo nobenega sproščanja pred to tekmo. Mislim, da nas podcenevali ne bojo. Sploh glede na zadnjo tekmo, ki smo jo odigrali v Celju, ki sicer ni pomenila nič, ampak do 5 minut pred konca smo imeli rezultat 2-3, igralca več, takrat bi lahko mogoče celo tekmo obrnili in to je verjetno tudi njim v poduk, da bojo tekmo vzeli resno. In da smo sposobni, če bomo na svojem največjem nivoju, kar smo lahko v tem trenutku, da jim lahko pariramo. Zdaj pa, če bo to dovolj za zmago, bomo povedali. No in prav ta tekma sem želel vprašati, je verjetno lahko spodbuda ta zadnja. Ko ste se dobro borili, bili zraven, torej ste dokazali, da pa Jesenice vendarle niso tako premočne. Pa seveda, mi lahko igramo. Problem je samo v tem, da vse Jesenice igrajo v tej Alpski ligi na enem, bi rekel, eni stopnji višnjem nivoju in tudi za naše igralce je potrebno se tale na nivo prilagoditi. Če enkrat
prideš na tekmo, kjer je vse v eni brzini više, je potreben čas in to je tudi nas stalo v prvi tretjini. Naredili smo dve take čist nepotrebne napake, ki se nam ponavadi ne dogajajo. Dobili dva zadetka in ko so oni v prednosti, takrat so Jesenice najmočnejše. To je, ne vem, to se ponavlja že z generacijo v generacijo. Ko oni povedejo za dva, tri zadetke, potem je proti njimi skoraj nemogoče igrati. Razletijo se po celem igrišču in je res težko. In jaz upam, da teh napak nazaj ne bomo ponovili in potem bolj gre tekma proti koncu, večjo so naše možnosti. In verjamemo, da bo takole živahno tudi v vaši dvorani, torej prihodnji teden, da bodo gledalci dali svoje, da bo vse super in pa da morda presenetite in šokirate Jeseničane. Pa seveda, mi bomo dali vse od sebe, zdaj, če bo to dost, bomo videli. Jaz si želim čim več gledalcev na tribuni in pa eno dobro tekmo. Rok Rošek, hvala za obisk in pa vse dobro. Hvala. Tako po oglasih pa nadaljujemo še s tretjim središčem. Gradite, prenavljate, strokovnjaki iz Cinkarne svetujejo. Po čem prepoznamo kakovostno lepilo za keramiko? Pri polaganju keramike je potrebno izbrati dovolj kakovostno lepilo, ki bo med drugim zagotovilo tudi 100% kontaktno površino lepila in obloge. Na ta način pod ploščicami ne bo praznih mest brez lepila, kamor bi lahko zatekala voda. Za optimalne rezultate lepljenja svetujemo uporabo lepila Nivedur iz Cinkarne Celje. Za še več brezplačnih nasvetov in gradbenih nakupov na klik obiščite spletno trgovino www.cinkarna-gradnja.si. Dobro je imeti nekoga, na kogar se lahko zaneseš. Si poenostaviti vsak dan. Se počutiti lagodno. Združiti najboljše iz različnih svetov. In pri tem ostati zvest pravim vrednotam. Zato je naša izbira hibrid. Toyota. Brez velikih zgodb, brez grandioznih obljub, brez laži, brez olepšav, brez praznih besed, brez dodatkov, brez vsega. Le voda. Oda. Življenje jo hoče. Urbani terenec z odličnim 4x4 pogonom in mali mestni okretnež sta vozili prilagojeni za življenje. Outlander posebna izdaja 6000 evrov popusta in Space Star že od 7990 evrov. Borza nepremičnin, nepremičninska agencija z dolgoletno tradicijo. Poslovne prostore z lastnimi parkirišči imajo na dostopni lokaciji nasproti glavnega vhoda v Celjski sejem. Posredujejo pri prodaji vaše nepremičnine, svetujejo in odkupijo vašo nepremičnino, sestavijo pogodbo za vse vpise v zemljiško knjigo, davčno in pravno svetujejo ter še mnogo več. Naj bo promet z nepremičninami varen, zato zaupajte Borzi nepremičnin. Takole, drage gledalke, dragi gledalci, za konec nocojšnje oddaje pa bomo pokomentirali še evropsko prvenstvo, rokometno seveda na Hrvaškem, ki še ni končano, ampak naša izbrana vrsta Slovenije se je že vrnila domov in njen član je bil tudi tokrat sicer član Celja Pivovarne Laško, Žiga Mlakar. Pozdravljeni. Zdravo. Torej, za Slovenijo je prvenstvo zaključeno. Je kaj grenkega priokusa na koncu? Pa mogoče s to zadnjo tekmo na koncu, ki smo jo mogoče nekako izgubili to točko, ampak vseeno mislim, da nimamo si kaj očitati, da smo dostojno zastopali barve Slovenije, slovenske reprezentance, prikazali dobro igro, premagali Španijo kot rokometnega velikana, osvojili neodločen izid proti Nemčiji. Vemo, da bi se tekmo morda lahko spletli tudi drugače. Tako da mislim, da smo pokazali tudi veliko pozitivnih stvari na tem prvenstvu in na teh stvareh moramo graditi tudi naprej. Ogromno je bilo govora o prvi tekmi z Makedonijo, še bolj potem z Nemčijo. Lahko smo videli, kaj se je dogajalo. Kako je vse skupaj vplivalo na vas, reprezentante? Pa ja, ko si v bistvu na tekmovanju, na prvenstvu, se tekme hitro odvijajo. Čim prej moraš pozabiti. Mi smo že tudi pred tekmovanjem se dogovorili, da
karkoli se bo zgodilo na prvi tekmi, treba čim prej pozabiti in iti naprej na naslednjo tekmo, ki je prav tako pomembna. Vemo, da je ta skupinski prvi del bil zelo pomemben, saj se točke prenašajo v drugi krog. In mi smo tudi tako odreagirali, čim prej smo pozabili tisto prvo tekmo, tiste mogoče napake, tisto krivico, mogoče, ki se nam je zgodila. In na to osredotočeno pa motivirano pripravljeno na naslednjo tekmo proti Nemčiji, ki pa smo videli, da smo odigrali res na visokem nivoju in lahko bi izvlekli sigurno več iz tiste tekme. Žal pa nam okoliščine niso dopustile tega, da bi lahko osvojili obe dve točki. In ravno tiste točke so potem manjkale ob uvrstitvi polfinale, kar bi bilo odlično. Ja, sigurno. Tista točka bi nam lahko prinesla veliko, seveda v predpogoju, da bi tudi zmagali zadnjo tekmo, ampak mislim, da bi tisto točko vse stvari bile postavljene drugače in tudi v tekmo bi se šlo v bistvu drugače, drugače bi se razpletlo vse skupaj, po mojem mnenju. In še dolgo časa se boste verjetno spominjali obračun na Španijo, resnično izjemen obračun na koncu, fantastična zmaga ob izjemnem vzdušju naših navijačev, ki so bili na vsaki tekmi, bi lahko dejali dobri, ne dobri, temveč fantastični. Ja, sigurno že od prve tekme v Zagrebu, v tem predtekmovanju, res odlično vzdušje slovenskih navijačev, zelo dobra podpora. Mislim, da smo imeli najboljšo podporo od vseh reprezentanc, tako da res zahvala vsem navijačem, vsem, ki so nas podpirali tako v živo, kot tudi preko malih zaslonov. Tako da res še enkrat bi se vsem na tem mestu zahvalo za podporo in pa tudi po prvenstvu za lepe besede o nas. Kaj bi napovedali, kdo bo v finalu, kdo je lahko na koncu najboljši? Pa mislim, da so zdaj štiri reprezentance, ki imajo vsaka zelo velike možnosti, da se prebijo v finale. Sigurno bo veliko odvisno tudi od dnevne forme. Vemo, da je na takšnem prvenstvu, ki je zelo dolgo, tudi prisotna utrujenost, mogoče tudi padec kakšne forme oziroma dvig nekaterih igralcev skozi dobre predstave. Tako da res mislim, da bo zelo težek boj za ta finale, ampak po mojem mnenju ima največ možnosti Francija. Francija, vaš favorit, torej kako sicer ocenjujete prvenstvo? Zdelo se je, da je bilo dobro, urejeno na vsakem koraku. Videlo se je, če si bil na tekmi, če si gledal po televiziji, se pravi nekako je teklo in tudi še teče, glede na to, da še ni končano. Ja, res, kar se tiče organizacije samega prvenstva, mislim, da so organizatorji poskrbeli za vse stvari, da so potekale tako, kot je treba, da je bilo vse skupaj na visokem nivoju in res mislim, da tukaj na tem mestu ni bilo nič takšnega, da bi bilo potrebno izpostaviti, pač pa je treba vse pohvaliti, kar se tiče organizacije. In zdaj so vse misli spet pri klubskem tekmovanju, malce še verjetno počitka prvo. Ja, zdaj v bistvu teh par dni, da se malo spočijemo, da malo odklopimo, da prestavimo misli spet iz reprezentance k klubskemu delu. Vemo, da je zdaj ta v bistvu se začne zaključni del sezone. Čaka nas še Liga prvakov in pa konec CHL lige, na koncu pa še državno prvenstvo. Neki cilji so nam zelo blizu, so nam dosegljivi. Vemo, da smo si pred začetkom sezone postavili cilj Final Four CH lige, imamo ga na dosegu. Mislim, da bomo vse storili, da se ga udeležimo oziroma tudi v Ligi prvakov so vse možnosti še odprte. Vemo, da bo težko, ampak mi bomo sigurno ustrajali pri tem, da izpolnimo tudi ta cilj, da gremo iz skupine naprej. Na koncu pa nas čaka še tisti pomembni del, ki vemo, da je vsako leto res napet boj, to državno prvenstvo in pa pokal Slovenije. Nekako smo že zdaj več let zapored aktualni državni in pa pokalni prvaki. Spet bomo branili, vemo, da je braniti vedno teže kot napadati, tako da bomo mogli res maksimalno oddelati še sezono do konca ob predpostavki, da upamo na čim bolj zdrave igralce, da nas spremlja zdravje do konca sezone, da se ne zgodi kakšna nepredvidljiva stvar in pa da oddelamo to prvenstvo do konca.
in verjamemo, da bo to tudi uspelo, da bo vse super. Žiga Mlakar, hvala za obisko, vse dobro in seveda vse dobro tudi v prihodnje. Hvala lepa. Tako, to je bil torej Žiga Mlakar, s tem pa zaključujemo nocojšnjo oddajo. Hvala, ker ste bili z nami. Spet bomo skupaj prihodnji petek. Lahko noč.